Drugo orodje ali pa drugi način, kako spreminjati fokus, je pa nekaj, kar vsak dan počnemo in tudi pri vodenju dosti to počnemo, ampak težava je, da večina vodij to orodje uporablja na izjemno povprečnem nivoju. Če pa hočete, da vam bo res koristilo, da vam bo pomagalo, da bo res doseglo tisto, kar si želite, to spremembo fokusa, ga morate uporabljati na nivoju desetke. Na enem izjemnem nivoju. Danes sem tudi sam uporabil že dostikrat to orodje. Kaj sem vas dostikrat že nekaj naredil? Vprašal nekaj, ne? Torej, vprašanja spreminjajo fokus. Vprašanja spreminjajo fokus. Anthony Robbins je rekel takole. Povprečni ljudje si postavljajo povprečna vprašanja. Izjemni ljudje si postavljajo izjemna vprašanja, zato dobivajo izjemne odgovore in izjemne rezultate. Torej, povprečna vprašanja, ki si jih postavljate sebi in svojemu timu, vam lahko prinašajo povprečne rezultate. Izjemna vprašanja, ki si jih postavljate sami sebi ali pa svojemu timu, vam lahko prinašajo izjemne rezultate. Kakšna vprašanja bi se radi sami postavljali? Kakšna vprašanja bi radi postavljali svojemu timu? Dajte o tem malo razmišljati. Povprečna ali izjemna? Ne vem, dam en primer. JFK. JFK poznate? Kennedy? Eden od največjih politikov vseh časov je postavil enkrat vprašanje, ki je spremenilo pravila igre. Verjetno ga vsi poznate. My fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Torej, ne sprašujte se, kaj lahko država stori za vas, ampak se vprašajte, kaj lahko vi naredite za svojo državo. To vprašanje je bilo tisto vprašanje, ki se mu reče game-changing question. Z vprašanjem je sprovociral čist drugačne odgovore, čist drugačen način razmišljanja v smer, ki jo je hotel. Izjemno vprašanje prinaša izjemne rezultate. O tem so pisali mediji, o tem to je bila odmevna zadeva, ljudje so razmišljali o tem in rezultati so bili takšni, kot je želel. Če bi postavil povprečno vprašanje, bi dobil povprečne odgovore. Zato, ker je pa postavil izjemno vprašanje, zato je dobil izjemne odgovore. Ne vem, dam še en primer, kaj pomeni slabo, dobro ali pa izjemno vprašanje. Recimo, da ste šli v projekt in da vam ni uspel. Ampak da razvijate en produkt, ki bi pa radi, da je res super. Ampak nekaj vmes vam pač ni šlo, nek projekt vam ni šel in ste pač zdaj malo v zagati. Zdaj, kakšno lahko slabo vprašanje? Kaj si ponavadi postavljajo ljudje, ki so zelo negativni? Kaj si bodo rekli? Zakaj nam ni uspelo? Kdo je kriv? Zakaj smo takšni butli? Zakaj smo takšni kreteni, da nam to ni uspelo in tako naprej? A so to vprašanja, ki nam lahko dajo pameten fokus, pravi fokus? Ja, ne? Ne, ne. Kaj je recimo boljše vprašanje? Dajte mi eno boljše vprašanje. Kaj bi lahko naredili, da se v prihodnje izognemo takšni napaki? To je recimo tisto vprašanje, to je prej bilo slabo, zdaj smo na dobrem, ne? Kaj je še kakšno tako dobro vprašanje? Kako bi lahko naredili dober produkt? Kako bi lahko naredili izjemen produkt? In tako naprej. To so vse dobra vprašanja. A vam lahko dam enega izjemnega? A lahko damo, to je bilo zdaj tako. Najprej smo imeli 1, 2 od 10, potem zdaj smo se povarjali o 5, 6, 7 od 10, a hočete enega 10 od 10? Ja, ali ne? Kako bi lahko naredili produkt, ki se mu bo klanjal cel svet? Kako bi lahko naredili produkt, nad katerim bodo naši konkurenti jokali? Kaj se bo zgodilo, če boste takšno vprašanje postavili svojemu timu? A bodo naredili boljši ali slabši produkt? Boljši. Kako bi lahko naredili produkt, ki bo najboljši na svetu?
ki ga bodo vsi občudovali. Zato, ker če postaviš takšno vprašanje, si postavil standard visoko. Če si pa postavil vprašanje, kako lahko naredimo dober produkt, boš pa imel na koncu dober produkt. Če si pa postavil vprašanje, kako lahko naredim produkt na najvišjem možnem svetovnem nivoju, ki se mu bodo vsi klanjali in ga občudovali, takrat boš pa energijo usmeril v en čist drugačen cilj. In to je tisto, kar govorim, kaj pomeni dobro vprašanje. Ali pa kaj pomeni odlično vprašanje, izjemno vprašanje. Torej, kot vodje, dajte se naučiti postavljati boljša vprašanja. Dajte se naučiti postavljati boljša vprašanja. Boljša vprašanja, kot postavljate, boljše odgovore in boljše rezultate boste dosegli.